Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2017, z 88 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je v odličnem stanju, brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, nikjer ne pušča. Zaščite podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse brez poškodb. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač ima nekaj manjših površinskih praskic na levi strani odbijača. Stalo je brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Zadnji odbijač brez poškodb. V odličnem stanju. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, z manjšo površinsko praskico. Pneumatika letnik 2019, s 6 mm profila.